Vse se je začelo pred 10 leti, ko je Špiliga in z njo različne glasbene skupine začela pisati svojo zgodbo. Ena glavnih pisateljic tega čudovitega glasbenega poglavja je bila Maša Pavoković. Zgodba Špilige se je pravzaprav začela na pobudo Kina Šiška in pobudo neke scene takratne, ker smo si pravzaprav želeli dati neko izobraževalno noto mladim bendom. Špiliga v svoji osnovi je sicer tekmovanje, ampak zato, ker je to neko nujno zlo, ki ga dobiš. Nastala je pa pravzaprav iz neke želje treninga. Zato tudi Špil liga, zato smo vse nekako ligaško sestavili takrat, ker se mi je zdelo, da bendi rabijo vajo, bendi rabijo trening. In kje lahko dobiš najboljši trening? Ja, recimo, da v Ljubljani v Kinu Šiška za najboljšo ekipo, se pravi, da imaš briljantnega lučkarja, briljantnega tonca in ne, da priješ tja samo enkrat, ampak trikrat. Špiliga je torej dijaško glasbeno tekmovanje. Vsaj polovica članov prijavljene skupine mora imeti status dijaka. V 10 letih je napredovala na več ravneh, tako tehnološko kot tudi po nagradah, ki jih sodelujoči in zmagovalci prejmejo. Kljub temu pa gre v prvi vrsti za projekt, ki dijakom pomaga, da zakorakajo na glasbeno sceno. Ta osnova ostaja enaka že od samega začetka. Špiliga se zares od prve sezone, ko sem jo postavila in je delala v bistvu potem 6 sezon, ni spremenila, bi se tudi recimo uspelo nam je najti prave ljudi, s katerimi delamo, se pravi prave podpornike, prave neke sponzorje, suporterje, našli smo, veš, tisto neko točko, ne vem, nagrajujemo besedile, pa smo se povezali z enim partnerjem, pa s čim bi zdaj motivirali mlade, pa smo se povezali v bistvu z mobilnim operaterjem, skratka, ta zgodba, ta nek kor, to neko bistvo je ostalo nespremenjeno in to pomeni, da smo ga naredili dobro. So pa potem seveda najboljši dokaz pa bendi, ko se z njimi pogovarjaš, ker tudi njih vežejo njihove zgodbe na prvi njihov špil na Špiligi ali pa, ko so prvič prišli, pa so, ne vem, niso vedeli, kaj je to monitoring, pa so se postavili, ko so prišli drugi, so že vse poznali, tretjič, če so prišli v finale, so bili pa že, a veš, na high five za celotno ekipo in pol so v bistvu tudi že strobote, recimo, uporabljali v svojem nastopu. Ne? Se pravi, gre za eno tako stopnjevanje, da najprej se v bistvu, ok, kje sem, zdaj sem v Kinu Šiška, ok, igram, fajn, prideš drugič, ok, tukaj je backstage, vse veš, a to je Ivan, vse je jasno. Potem je pa recimo finale, čak, mi ima vlog, zdaj dodelamo performance, a bi se začeli ukvarjati z lučjo in tako se pa v bistvu zgodijo finalni nastopi, ki so v bistvu že precej dodelani. Zmagovalka prve izvedbe Špilige pa je bila vsem poznana skupina Koala Voice. Tako se zmage in sodelovanja pri natečaju spominja Manca Trampuš. Zmaga na Špiligi mi je takrat, se pravi, to je zdaj že 10 let nazaj, 2013, pomenila v bistvu eno tako prvo potrditev, da delamo nekaj dobrega in da nas ljudje radi poslušajo oziroma hoče slišati več. Danes, ko pomislim na to zmago, mi je pač nek lep spomin na ene druge čase, na srednjo šolo, na pač, na prve koncerte v Ljubljani. Tako da, v glavnem, celotna izkušnja je v mojem spominu tako zelo lepo shranjena. Od Špilige smo pa odnesli, v bistvu se mi zdi, da to, kar nekak najbrž pravijo tudi danes vsi izvajalci, ko se udeležijo Špilige. Neka prijateljstva sigurno, neka poznanstva z ljudmi, s katerimi smo potem delali v prihodnosti, in ja, neko odskočno desko, nek pač en izmed začetkov, no. Potem se je seveda tudi zaradi drugih stvari, ampak nekaj pa tudi sigurno zaradi Špilige začel pač dogajati z nami, začeli smo snemati novo plato, prvi single, Go Disco. Igrali smo pred Move Knowledgement, tako da to so bile same carske stvari za Koala Voice takrat 2013-2014. I'm on float lights, I roll.
Slišali ste skupino Koala Voice, prve zmagovalce dijaškega glasbenega natečaja Špiliga. Ta prav danes pred kinom Šiška praznuje 10. obletnico, na odru pa boste lahko slišali vse prvake. Zmago so med drugimi slavili LPS, Massage, Infected, Kiwi Flash in Before Time. Tako se spominjajo Špilige. Ja, jaz imam Špiligo zelo, zelo dobro spominil, ker smo v bistvu smo spoznali velik dobrih organizatorjev, tehnikov in je bil tako nasploh zelo, zelo lep experience. Ja, jaz bi rekel, da ta zadnji nastop, Šiška Open, ki je bilo finale Špilige, mi je najbolj ostal spominil pred tako publiko na takem odprtem prostoru. Prijavili smo se zato, ker se nam je to že v štartu zdela precej dobra opcija z nas kot mlad band, da bi dobili čim več koncertov in da bi se malo pokazali ljudem. Ja, pa tudi zaradi tega, ker, ne vem, hoteli smo biti slavni pa imeti ful denarja, ne, in pač se nam je zvedela Špiliga taka odskočna deska do pač prvega Ferrarija in pol pač naprej, ne. No, 3 leta kasneje in mi igramo v garaži, Ferrarija pa ni, ne. Sama Špiliga nam je dala posredno album, zaradi tega, ker smo ga posneli v Bertrexih in dobili smo za ston Bertrexe za en single, za Črne slike, in tudi tam smo spoznali producenta Robija Bulišiča, ki nam je pol tudi v bistvu bil producent našega albuma in ima tak zvok, kakor ga ima tudi zaradi njega. Sinati
Glasbeno zgodbo tokrat posvečamo Špiligi, dijaškemu glasbenemu natečaju, ki danes praznuje 10. obletnico. Pred kinom Šiška se obeta pester brezplačen glasbeni program. V tem trenutni večletni vodja projekta Nik Drozg. Danes pripravljamo Šiška Open Špiliga X. To je veliki koncertni dogodek ob 10. obletnici natečaja Špiliga, natečaja za dijaške glasbene ustvarjalce, ki ga v Kino Šiška prirajamo zdaj že 10 let in vstopamo počasi v 12. sezono. Danes pa na velikem odru na trgu prekomorskih brigad vseh, oziroma večina, oziroma skoraj vsi zmagovalci prvih 10. sezon. Eden izmed ljubših projektov, ki jih vodim. No. In mislim, da je zelo, zelo pomembno na sploh. Zdaj bo tudi zanimivo, čez jutri se v bistvu odpravljam v Šibenik, kjer bomo imeli debato v bistvu še z dvema hrvaškima, v bistvu, kako ste rečem, osebama, ki tudi furata take projekte na Hrvaškem. Skratka, oni imajo zelo uspešne tečaje za srednješolske glasbenike, veliko bolj kot pri nas. Mislim, mi imamo ta neke vrste tečaje, oni imajo prav koncerte, ki so množično obiskani in to se je zgodilo v par letih. Tako da se mi zdi, da je tle zelo velikega potencijala, da v bistvu malo pospešiš neke vrste odraščanje ljudi, ki delajo zelo zanimive stvari, ali pa oziroma jim pomagaš, da začnejo delati še bolj zanimive stvari. Nik Drozg še dodaja, da se bo Špiliga tudi naprej organsko nadaljevala, upa tudi na dodatna sodelovanja ter regionalno in mednarodno povezovanje. Hkrati pa dijaške bende vabi, naj se prijavijo k sodelovanju v 11. sezoni. Prijave so odprte, odprte so do začetka naslednjega meseca, tako da v bistvu srednješolski glasbeniki, pogoje, da je vsaj polovica ljudi v zasedbi ima redni status dijaka, so vabljeni, da se prijavijo na naslednjo edicijo Špilige. Ampak še prej pa lahko pridajo danes večer pred Kino Šiška na brezplačni veliki dogodek Špiliga X.